ustanovna seja novomeškega občinskega sveta. Kaj se zgodi z odpadnimi svečami? Na dobrodelnem koncertu zbrali 6000 evrov. Lepo pozdravljeni. Popoldne je slavnostno zaprisegel novi župan mestne občine Novo mesto, 41-letni Gregor Macedoni, ki je po dveh mandatih nasledil Alojzija Muhiča. Sestava 30-članskega mestnega sveta bo sicer v prihodnjem štiriletnem mandatu zelo raznolika, saj si je 29 mest razdelilo kar 15 strank oziroma list, eno pa pripada romskemu svetniku. Največ 4 mandate je prejel SDS. Za 29 mest se je na volitvah potegovalo 451 kandidatov na 19 listah. Po 3 mesta so v mestnem svetu zasedli svetniki SMC, liste Gregorja Macedonija, SLS in liste Ivana Kralja. Po 2 svetnika sta iz vrst Desusa, Solidarnosti in Liberalno-gospodarske stranke. En svetnik oziroma svetnica bo zastopal 6 strank ali list, SD, NSI, SNS, Zvezo za Dolenjsko in Zavezništvo za Novo mesto. V novični mandaciji je priboril Jerži Volt, nov romski svetnik pa je Sandi Selimčič. Glede na pestro sestavo novega občinskega sveta, kakšno sodelovanje pričakujete v prihodnem mandatu? Torej, jaz verjamem, da bo skupina svetnikov, predvsem tisti, ki so zagovarjali, da drugačen način dela tisto, kar je bil tudi moj program, da bomo oblikovali neko skupino, ki bo sodelovala na programskih in projektni osnovi in verjamem, da bomo sodelovali pa z vsemi svetniki in ne pričakujem, da bi sklepali neke koalicije, ki bo temeljila na kakršnih koli principih, ki so bili že v preteklosti se izkazali kot napačni. Kaj lahko že poveste o podžupanu, direktorju občinske uprave? Ste o tem že razmišljali? Torej, glede podžupanov pričakujem predloge se strani svetniških skupin. Na podlagi tega se bom uskladil in tudi želim, da je imenovanje podžupanov vezano na konkretne naloge, da to ne bo samo neka protokolarna funkcija. Kot vemo, trenutno direktorja občinske uprave nimamo, je zgolj vršilka dožnosti, tako da bo to ena prvih nalog mojih, da izpeljemo ta razpis in poiščemo novega direktorja. V mestnem svetu sta sicer dobri 2/3 novoizvoljenih svetnikov. S preferenčnimi glasovi se je van uspelo uvrstiti Martinu Kambiču, Adolfu Zupanu, Dušanu Kaplanu, Slavku Matku, Bojanu Tudi in Milošu Dularju. V svet pa denimo ni bil izvoljen do zdajšnji župan Alojzij Muhič. Več o ustanovni seji in odzivih svetnikov v jutrišnjih novicah. Zadnji podatki o stopnji brezposelnosti v regiji kažejo, da ta od januarja vse skozi upada. Januarja je bilo v novomeški območni službi Zavoda za zaposlovanje prijavljenih skoraj 7300 brezposelnih. Stopnja brezposelnosti je bila dobrih 14%. Zdaj je ta 12,9%, kar je 0,5% več od povprečja Slovenije. Še bistveno više brezposelnost pa beležijo v Beli krajini. Največji delež brezposelnih dobrih 20% beležijo v upravni enoti Črnomelj. Ravno tako v Metliki, dosti visoka, dobro 17%, na območju upravne enote Novo mesto je 11%, na območju Trebnjega pa slabih 10%. Približno polovico brezposelnih oseb je žensk, približno več kot nekaj malega kot tretjina jih je starejših od 50 let. Predvsem dolgotrajno brezposelnih imamo vsaj na območni službi Novo mesto relativno velik delež, to je 59%. Ta čas vlada povpraševanje predvsem po delavcih iz kovinarske industrije. Seveda znanja, kot so strugar, obdelovalec kovin, varilec v zadnjem času, precej avtomobilske industrije. Pa tudi komercijala in gostinstvo sta za iskalce dela obetavni področji. Ta hip je sicer največji zaposlovalec novomeški Revoz, kjer potrebujejo dodatnih 450 delavcev. Ravno tako pričakujemo, da se bo zaradi zaposlitve v podjetju Krapovič tudi še nekoliko zmanjšalo število brezposelnih. Na zavodu v prihodnje pripravljajo različne programe usposabljanja brezposelnih, za mlade 6. ali višjo stopnjo izobrazbe pa bo zanimivo novo javno povabilo iz faksa takoj v prakso. Kar 25% brezposelnih je namreč mladih do 29 let. Čeprav je občina Mirna majhna občina, pa se lahko pohvali z obsežnejšo športno infrastrukturo kot marsikatera večja občina.
Tako v tem času nastajajo nove športne in igralne površine, ki bodo vsem ljubiteljem športa in rekreacije omogočile dodatne športne dejavnosti. Naložba je vredna okrog 90 000 evrov, od tega so uspeli na razpisu pridobiti 40 000 evrov nepovratnih sredstev. Športni park bo nudil možnost za rekreacijo vsem generacijam, od najmlajših do najstarejših. Športni park, ki nastaja, bo imel tenis igrišče, otroško igrišče in pa preplastitev košarkaškega igrišča. Seveda zraven bomo uredili še potem posebej tudi balinišče, kajti upokojenci potrebujejo balinišče in pa seveda preselili smo tudi skate park na novo lokacijo. Športni park se razteza od osnovne šole proti gradu in že vključuje 3 nogometna igrišča, nogometno igrišče z umetno travo, atletsko stezo, igrišče za odbojko na mivki in malo smučarsko skakalnico. Lani so namenu predali tudi 3 stezo. Mislim, da je Mirna z športnimi igrišči zadostna in da število otrok in število starejših in mlajših, ki se vsakodnevno gibljajo na teh igriščih, je zelo veliko in seveda vesel sem, da niso pri računalnikih, temveč da se razgibavajo na teh športno-rekreacijskih površinah. Na Mirni sicer delujeta kar 2 kluba z vrhunskimi športniki. To sta badmintonski klub Mirna in smučarski klub Zabrdje, uspešen je tudi nogometni klub. Letos mineva 100 let od začetka prve svetovne vojne. S številnimi dogodki se tudi v Sloveniji spominjamo te velike vojne. V Trebnjem so ob tej priložnosti obnovili spomenik padlim in pogrešanim v prvi svetovni vojni z župnije Trebnje. Za obnovo spomenika so se odločili tudi zato, ker ga je načel zob časa. Po tem spomeniku je rastel že mah in smo rekli, moramo obnoviti. In tako je letos ta stoletnica in smo ga res, saj mislili, da smo ga lepo obnovili. Pa še zaradi tega se bolj prizadeval tudi, ki je moj stric padel tudi v prvi svetovni vojni. Obnova je stala 4200 evrov. Polovico je šlo iz občinske in krajevne blagajne, polovico pa so prispevali verniki. Najprej je bilo vodno peskanje potrebno, potem je bilo kitanje, potem pa še patiniranje s posebno barvo in zemljo, tako da sedaj ta kip je dobil videz ne čisto popolnoma prvega izgleda tega, ampak tako kot je bil na zadnje leta 1970 obnovljen. Spomenik, na katerem je vklesanih 98 imen padlih in pogrešenih z območja Trebanske župnije, so postavili leta 1933, njegovo odprtje pa so pospremili z veliko slovesnostjo. Signaturni avtor tega kipa je mojster Lipovš iz Mirne. Kip Kristusa in pa vojaka pa pripisujejo Meštrovičevemu učencu, akademskem slikarju Frančku Smrduju. Spomenik pri cerkvi v Trebnjem sicer velja za enega največjih spomenikov prve svetovne vojne v Sloveniji. Prazniki so za nami in vsi tisti, ki se letos niso odločili za nakup nagrobnih sveč in so raje darovali denar v dobrodelni akciji, manj svečk za manj grobov, so zbrali dobrih 36 000 evrov. Na splošno pa na pokopališčih še vedno prižgemo mnogo preveč sveč. Letno več kot 4000 ton, kar nas uvršča na prvo mesto v Evropi. Zato imajo komunalni delavci v poprazničnih dneh veliko dela. Novomeška komunala na približno 60 pokopališčih že 5 let ločeno zbira odpadne nagrobne sveče. Pred 3 leti smo zbrali še skoraj do 90 ton, lansko leto 80 ton, letos pa računamo, da bo nekje zbrali nekaj 70 ton. Tako da, kot sem dejal, približno vsak 10 ton letno je teh sveč manj na pokopališčih. Razloga sta tako ekološke kot ekonomske narave. Tudi teh kampanj, teh sporočil je bilo ogromno, tudi strani pristojnega ministrstva. Spomnimo se akcije Prižgimo svečko manj. Verjetno pa tudi je kriza pripomogla nekaj k temu, da ljudje morda vse teže namenijo toliko denarja za nakup sveč, ki so pa ugotavljamo vse dražje. Nagrobne sveče so posebna kategorija odpadkov. Mi kot izvajalci javne službe zberemo odpadne sveče na pokopališčih in jih prepustimo pooblaščenim prevzemnikom, ki jih potem odpeljejo na predelavo
predelovalcev, ki je ta trenutek eden oziroma dva sta v Sloveniji. Na Gorenjskem in v Prekmurju jih nato predelajo različne materiale, kot so polnila. Ljudje sicer v zadnjih letih ne posegajo bolj po ekoloških svečah, ampak celo po baterijskih, ki so neustrezen nadomestek klasične parafinske sveče in še bolj onesnažujejo okolje. Trebanci so stopili skupaj in z dobrodelnim koncertom zbrali 6000 evrov za stanovalce Levjega dvorca. V športni dvorani tamkajšnje osnovne šole se je v približno 160 nastopajočih zbralo dobrih 500 obiskovalcev, ki so s prostovoljnimi prispevki pomagali oškodovanim v požaru pred slabim mesecem. Na približno 3 ure trajajočem koncertu so med drugimi nastopili Nuša Derenda, Denis Avdić, ansambla Pogum in Risk, Stiški kvartet, skupina Plin in občinski pihalni orkester Trebnje z mažoretami. Dogodek so pripravili Trebansko območno združenje Rdečega križa in Lions klub ter občina. Za domače pa moraš šetni. Poznate tudi so stanovalce morda? Ja, zelo dober. In za enega vem, da je predvsem hudi stiski. Ker je z naših koncev doma izgavljali. Nekaterim je res težko in nimajo dovolj, da bi si lahko sami privoščili določene stvari, zdravljanje, obnova stanovanja recimo zdaj v tem primeru. In se mi zdi, da je lepo, da tisti, ki pa lahko prispevamo kaj, da pa damo malo zraven. Občina velikokrat priskoči na pomoč občanom, a tokrat je bila nesreča prevelika, da bi jo pokrili le z občinskim proračunom, je poudaril trebanski župan. Zato tudi ta koncert, zbiranje prostovoljnih prispevkov, da se družine, ki so bile razseljene po vsej občini, okoli sorodnikov, čim prej vrnejo na svoje domove in normalno zaživijo. Večino denarja so zbrali s prostovoljnimi prispevki obiskovalcev. 1000 evrov so prispevali člani Lions kluba Trebnje, družba Kolpasan pa 1000 evrov za kopalniško opremo. Vsa sredstva zbrana nocoj v celoti namenjamo v namenski sklad za obnovo Levjih dvorov. Se pravi, gre za skupen sklad, s katerega se bodo pokrivali stroški skupne obnove skupnih prostorov. Slednja naj bi stala približno 300 tisočakov, skupne škode pa je za najmanj 500 000 evrov. Zdaj pa še pod košarkarske obroče. Dramatična končnica tekme v Sofiji se je iztekla po načrtih novomeščanov, ki so domači Levski v šestem krogu Lige ABA ugnali 70-68. Tekma v Bolgariji je bila izredno napeta, krkaši so sicer večino časa vodili, minuto pred koncem pa so domači povedli za 3. A zavarovanci Aleksandra Džikiča niso dali in si priborili drugo zmago v gosteh, tako da imajo v 6 krogih 5 zmag in en poraz, ter trenutno za prvim mestom na lestvici zaostajajo le točko. Na vrhu je še edino neporaženo moštvo v ligi Beograjska Crvena zvezda. V nedeljo na parket Leona Štuklja prihaja zagrebška Cibona, še prej pa v državnem prvenstvu krkaši gostijo domžalski Helios. V prvi slovenski nogometni ligi pa so že 11. v tej sezoni brez točk ostali nogometaši Krke. Koprska Bonifika je bila boljša z 1-0, za novomeščane je bil v 76. minuti usoden Pučko. Po 16 krogih Krka ostaja 9, v nedeljo pa jo doma čaka obračun z aktualnimi državnimi prvaki iz Maribora. Vsekakor se obeta zanimiva tekma. S tem pa smo prišli do zaključka današnjih novic. Hvala za vašo pozornost in lep večer.